Hejla, veš, kaj pogosto vidim, da podjetnike pa podjetnice, pa tudi jaz med njimi, da ne bo pomote, velikokrat nekako zastanemo, recimo pri prodaji, da se mogoče malo zatakne ali pa malo zastane in potem imamo neko prepričanje, mogoče to velja tudi v družbi, da malo pa še samo bolj moramo delati, potem pa nam bo le uspelo. In potem se lahko zgodi, da še malo bolj delamo, da smo še malo bolj izčrpani, da imamo še bolj občutek, da nam nič ne uspe, in tako naprej. In to, v bistvu, da želimo še samo malo bolj delati, pa da moramo biti še malo bolj pridni, ne vodi v bistvu nikamor drugam kot v izgorelost, razočaranje in tako naprej. Vsaj, ko govorimo o tem dolgoročno, da bi tako delovali. Zakaj ne? Ker to je v bistvu približno tako, kot da se usedeš v avto, in se voziš v megli, in greš s polnim gasom, tiščiš na gas čisto na polno. In zdaj, če ne veš ti točno, v katero smer greš, boš mogoče prideš na neko točko, kamor si sploh ne želiš. Zato je res zelo, zelo pomembno, da ne glede na to, kako hitro se peljemo, bolj pomembno je, v katero smer torej zavijemo. Ker če zavijemo oziroma če se z polnim gasom peljemo, po puščavi, bomo mogoče nekje v puščavi lahko obstali brez goriva in več ne bomo mogli nikamor drugam. Ali pa bomo prispeli na totalno drugo točko, kjer sploh nismo želeli biti, in ker smo bili tako v tem, da moramo čim hitreje voziti, in tiščati na gas, mogoče sploh nismo videli, v katero smer gremo. In smo potem seveda ne samo lahko na točki nič, ampak mogoče najprej moramo priti nazaj na točko nič, da lahko potem gremo v pravo smer. In kaj se v takšnem lahko potem zgodi, da če skozi samo hitimo, pa delamo, pa se izčrpavamo, lahko pridemo do v bistvu popolne izgorelosti, ne samo, da smo fizično, potem lahko imamo tudi kakšne zdravstvene težave, smo fizično izčrpani, lahko pa tudi velikokrat pa tudi mentalno, brez kakšne tiste motivacije, da bi še sploh kaj novega poskusili, ali pa vse novo, kar poskusimo, naredimo kar tako malo z mislijo, saj itak tudi to ne bo uspelo, in potem posledično seveda tudi to manifestiramo, ker pač ne vložimo takšne energije, kot bi jo lahko in tako naprej, in potem se v bistvu nekako zaciklamo v ta začarani krog, in se popolnoma lahko odklopimo od našega posla, od naših strank, od našega poslanstva in definitivno od tega potem nismo mogoče najbolj zadovoljni, kot bi lahko bili. Ampak, kaj pa nam bo pomagalo, da delaš manj, pa da dosežeš več rezultatov? Ker vemo vsi, da možno je, ker vidimo primere, da mogoče poznaš koga, ki je na poti, na kateri si ti želiš, poznaš kakšnega podjetnika pa podjetnico, ki ima elemente, ki so ti zelo všeč in si jih tudi ti želiš. In tudi če ne vidimo, kako pridemo do te, če še ne vidimo trenutno poti, to ne pomeni, da ne obstaja, to samo pomeni, da je mi ne vidimo. In kaj je v tem, da bomo prihranili več časa in se osvobodili ga? Najbolj pomembno to, da imamo postavljene torej sisteme, ki te ne potrebujejo vsak dan. In to so sistemi, ki pridobivajo in ogrevajo stranke. Eden izmed njih je recimo tudi lahko spletna stran. Kot ga jaz pozicioniram oziroma kot jo jaz zagovarjam, da je zelo koristen za vsakega podjetnika pa podjetnico, je v bistvu to spletna stran, ki kot magnet pritegne tvoje idealne stranke in jih potem ogreva in pelje naravno naprej k nakupu. Brez kakšne dodatne tvoje angažiranosti ali pa prisotnosti. In to je recimo samo eden izmed takih sistemov, ki ti res lahko ne samo prihranijo ogromno časa, ampak tudi prinesejo ogromno strank. Potem je zelo pomembno, da torej imamo jasne prioritete, da imamo mogoče manj dela, pa iz tega manj dela imamo večji učinek. Zakaj? Zaradi tega, ker se fokusiramo na tiste naloge, na tiste projekte, ki nam res prinesejo rezultate. Jaz recimo vedno zagovarjam, da kadarkoli se lotimo kakršnega koli projekta, je dobro razmisliti, da ta projekt pokrije vse 3 stebre hkrati. In to so, da s tem projektom gradimo prepoznavnost, da
torej tudi zaslužimo, in pa da s tem projektom tudi prihranimo čas na dolgi rok. Torej, da je mogoče to lahko nek projekt, ki nam bo potem, zdaj bomo investirali čas, da postavimo mogoče nek sistem, na dolgi rok pa recimo bomo s tem prihranili ogromno časa. Ni dovolj samo to, da si urnik napolnimo z opravili, ampak da imamo res fokus na tista opravila, ki so v poslu zares pomembna. Sploh, ker če smo, kot podjetniki pa podjetnice, imamo veliko vlog. Nimamo vloge samo kot, če smo zaposleni recimo nekje in imamo pač eno vlogo, ampak imamo kot podjetniki pa podjetnice veliko več vlog in vse vloge so v bistvu pomembne, od računovodstva do prodaje, do izvedbe, do načrtovanja, do razvoja in tako naprej. Zato je še toliko bolj pomembno, da imamo fokus oziroma da res imamo prioritete, kam bomo investirali svoj čas. Potem je zelo pomembno tudi to, seveda, da imamo ponudbe, ki se skorajda same prodajajo, ker če imamo ponudbe in sisteme, ki potem vodijo recimo iz ene ponudbe v drugo, je lahko poslovna pot torej veliko lažja. In zelo pomembno je tudi, da pogledamo na energetski management, ne samo na time management. Kaj mislim s tem? S tem mislim, da pogledamo na to, kaj nam odžira energijo, kje izgubljamo energijo in kako lahko to izboljšamo. Če recimo imamo neka opravila, ki nam zmeraj vzamejo ogromno energije in popolnoma izčrpamo, pa jih recimo lahko predamo ali pa delegiramo, potem je fino, da za to tudi poskrbimo. Ali pa da sploh pogledamo, če so to, kar nam odžira energijo, sploh res potrebno, da je, ali mogoče to sploh v našem poslu ni potrebno, da je narejeno. In seveda, kot zadnjo točko, ki sem se želela dotakniti, pri tem je zelo pomembno, da smo pogumni in da si postavimo meje. Kaj sem mislila s tem? Sem mislila predvsem to, da smo pogumni, da če ugotovimo, da smo v začaranem krogu, ki nas drži na mesto, ki nas drži v nezadovoljstvo, da je potem v bistvu zelo pomembno, da naredimo korak naprej. In da presekamo ta začarani krog in gremo v bistvu pogumno naprej skozi iskanje rešitev. Ker jaz iz svojih izkušenj, ki jih je zdaj več kot 10 let, lahko rečem, da sem večkrat se zaciklala v kakšen tale začaran krog, pa ne vedno isti, ampak vedno kakšen drugačen, in prav nikoli v bistvu ni bilo čisto enostavno izstopiti iz tega začaranega kroga. Kaj pa ti tukaj lahko pomaga, je, da si vzameš pogum, da postaviš meje tudi, kaj je v tvojem poslu, si dovoliš, od česa se posloviš in potem greš naprej. In seveda lahko vsi na tej poti imamo tudi dodatno pomoč, ki nas lahko usmerja, zato da ne rabimo čisto vse tople vode odkrivati sami. In če si tudi ti mogoče želiš totalno transformirati v naslednjih 12 mesecih svoj posel, potem je zdaj idealni čas. Torej, program Legendarni ima zdaj odprta vrata za vpise, tako da to je v bistvu program, kjer res eno leto oziroma 12 mesecev konkretno delamo na tvojem poslu, zato je v bistvu skoraj nemogoče, da če pač delaš tudi na tem poslu in če spremljaš, če greš čez to preobrazbo, da ne bi tudi tebi uspelo izboljšati tvojega posla oziroma skreirati takšnega, da mogoče ga potem v dobrem smislu sploh več ne prepoznaš. Tako da, če te zanima, vse informacije najdeš na moji spletni strani mod.si, poševnica Legendarni. Če pa se ti pojavi kakšno vprašanje, pa sem seveda tudi na voljo.